Spoštovane obiskovalke, cenjeni obiskovalci Kolandije. Suzana in Matevž vas pozdravljamo v imenu Ekonomske šole Novo mesto, višje strokovne šole s programoma Ekonomija in medijska produkcija. Naš tokratni medijski event nosi naslov Pitch ali kako prepričati investitorja v 3 minutah. Če morda še niste slišali za Pitch, no Matevž, pojasni nam, kaj pomeni Pitch? Pitch je res kratka predstavitev svoje podjetniške ideje potencialnemu investitorju, ki naj bi pri njem vzbudila interes, ta pa naj bi pripeljal do konkretnih rezultatov. Tako. Hvala, Matevž. Preden gremo k našim študentom, ki so se uvrstili v finale in bodo danes tu pred vami torej pičali oziroma predstavljali svoje podjetniške ideje, še nekaj besed o naši šoli in projektu, katerega vrhunec bo danes tu v Kolandiji. Na višji strokovni šoli se že 17 let izobražujejo ključni kadri za regijo, saj smo v preteklih letih poslali na trg veliko poslovnih sekretarjev in ekonomistov. Že 2. leto pa izobražujemo tudi bodoče inženirje medijske produkcije. Projekt Podjetniško razmišljanje izvajamo na šoli že 3. študijsko leto z namenom, da bi študenti spoznali dizajnerski pristop pri razvijanju podjetniške ideje in koncept vitkega podjetništva. Pri tem sodelujemo z Razvojnim centrom Novo mesto, Startup Novo mesto in posameznimi podjetniki. V projektu so vključeni študenti 1. letnika programov Ekonomist in medijska produkcija pod mentorstvom magistre Iris Fink-Grubačevič, Sonje Kukman in doktorice Josipe Lajković. Na oder zdaj vabim ključno osebo današnjega medijskega eventa in seveda naše više šole, ravnateljico magistro Iris Fink-Grubačevič. Torej, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Zelo sem vesela, da se vas je toliko udeležilo našega že 4. eventa, ki smo mu letos nadeli ime Podjetniški pitch. To je mešanica ekonomije in pa medijev. Torej, pred nami je izjemno zanimiv dogodek, ki smo ga pripravili predavatelji in študentje naše višje strokovne šole, obeh programov, torej ekonomije in medijske produkcije. Projekt Podjetniško razmišljanje razvijamo že 3. leto, torej že 3. leto zapored bomo skupaj s podjetniškim centrom, z Razvojnim centrom Novo mesto, izvedli ta projekt in sicer pripravljamo študente do tega ali pa na to, da razvijajo svoje podjetniške ideje in jih potem tudi na koncu spičajo. Kaj je pitch, sta študenta že lepo razložila. Torej, na kratko in za veliko energije in zanosom vam bodo danes študentje 6 najboljših podjetniških idej tudi predstavili in vas poskušali navdušiti za njih. Kot izobraževalna inštitucija vemo, da je potrebno hoditi z roko v roki z gospodarstvom, slediti trendom zaposlovanja in pripravljati študente za vstop na trg dela. In ker so časi takšni, kakršni so, ko službe ne čakajo, je potrebno razmišljati o tem, da študente opremimo z podjetniškimi veščinami, z podjetniškim mindsetom, torej z načinom razmišljanja, ki ga konkretni podjetniki v praksi tudi imajo. In to je v bistvu 3 leta nazaj postalo en velik izziv za našo višjo šolo, ki smo ga skupaj z Razvojnim centrom tudi uspešno uspeli realizirati. Študenti so torej danes tukaj kot soustvarjalci našega 4. eventa in ponosna sem na tiste, ki so toliko pogumni, da bodo pred tako množico v tem okolju tudi pičali, se izpostavili in dobili prvo tako pomembno izkušnjo, ki jo podjetniki v resnici tudi imajo. In seveda sem ponosna tudi na vse tiste, ki jih vidite, ki skrbijo za vrsta backup, za vse to snemanje, fotografiranje, novinarske, medijske prispevke. Torej, danes bomo z veseljem pokazali, kaj zmoremo narediti z vso našo medijsko opremo, ki imamo na šoli. Veliko podjetniških in medijskih izzivov nas torej danes čaka in pokazali bomo, da skupaj znamo in zmoremo narediti veliko,
ter seveda bomo pokazali, kako gresta ekonomija in pa mediji skupaj z roko v roki. Uživajte na dogodku. Hvala. Podjetniško razmišljanje pa ni le projekt naše višje šole, temveč je plod našega aktivnega sodelovanja z lokalnim gospodarstvom, v tem primeru z Razvojnim centrom Novo mesto. Razvojni center Novo mesto deluje z namenom razvoja podjetništva in vzpostavitve podpornega okolja za podjetnike na področju jugovzhodne regije Slovenije. Prosim direktorja Razvojnega centra Novo mesto, Francija Bratkoviča, za nekaj spodbudnih besed našim študentom. Hvala in lep pozdrav vsem. Res je, Razvojni center je tista inštitucija v regiji, ki je usmerjena v to, da podpira razvoj podjetništva, da ustvarja neke pogoje, da se podjetja lažje razvijajo. Tega ne počnemo sami, delamo vedno v sodelovanju. In tega sodelovanja je v regiji še premalo, zato smo takih pobud, kot je bila danes s strani višje šole, višje ekonomske šole, zelo dobrodošla. Zakaj podjetništvo? Zakaj tak pristop? Dejstvo je, da naši starši so šli v službo in bili tam 40 let. Mi, srednja generacija, smo šli v službo, pa smo nekajkrat zamenjali. Nova generacija bo službo imela čist drugače, kot smo si predstavili v preteklosti. Danes služba ni več služba, ampak je delo. So projekti in za te projekte se bo vedno znova oblikovala neka nova ekipa. In ta nova ekipa bo v nekem obdobju izobilja, ko je vseh dobrin več kot dovolj, morala iskati nove načine, kako prepričati kupca, da bo tisto dobro idejo, ki jo imajo, tudi kupil. To je v bistvu osnovna ideja, se pravi, da je potrebno ogromno nekega znanja, ki se ga bo dobilo le tako, da se bodo različne kompetence, se pravi različni posamezniki povezali skupaj v eno projektno skupino in ko bo ta projektna skupina ta izziv, problem rešila, bo potrebno najti tudi nekoga, ki bi to kupil. In ker smo danes zasuti z informacijami, ko je možnost izbire skoraj neskončna, je potrebno biti pri tem izredno učinkovit. In ti nagovori, ti piči, katerim bomo pričali danes, govorijo ravno o tem, kako zgraditi neko strukturo predstavitve ideje v zelo strogo odmerjenem času. To boste videli lahko v nadaljevanju. In to izvajamo v različnih dogodkih. Današnji je eden od njih, ni edini. Lahko povem, da smo v lanskem letu na Razvojnem centru Novo mesto, v okolju, ki je, bom rekel, valilnica novih podjetij, v podjetniškem inkubatorju Podbreznik, imeli toliko dogodkov, da se jih je udeležilo več kot 600 posameznikov, kar je izredno lepa številka in verjamem, da bo ta številka z leti še naraščala. Hvala lepa in uspešno. Hvala lepa. Tako, približuje se osrednji del današnjega medijskega eventa, ko se bodo študenti, ki so se na predizboru uvrstili v finale, pomerili v pičanju. Njihov nastop oziroma podjetniške ideje bo ocenjevala strokovna komisija v sestavi. Barbara Fortuna iz podjetja Naturi, naravna kozmetika. Davor Padovan, predsednik društva Startup Novo mesto. In Matic Vidic, prav tako iz Startupa Novo mesto. Ko mladi v svojem okolju začutimo, da imamo prostor pod soncem, da se nam odpirajo nove poti in nove priložnosti, lahko na krilih svoje ustvarjalnosti poletimo zelo daleč. A vemo, kje smo doma. V mestu novih priložnosti, v Novem mestu. Med nami pozdravljam podžupana, ki je na žalost odsoten. Ker so na naši višji šoli ekonomija in mediji tesno povezani, se naše delo in učenje prepletata. Tudi tu, na medijskem eventu v Kulandiji. Študenti ekonomije so pod mentorstvom predavateljice Marije Lekše pripravili informacije o davčnih novostih. Nastojnici vas bodo z veseljem seznanili z njimi. Na stojnicah pa lahko dobite tudi informacije o študiju na višji strokovni šoli ter o srednješolskih programih ekonomske šole Novo mesto.
Preden začnemo čisto zares, naj povem še, kar je pri vsej tej množici snemalne tehnike skoraj ne morda spregledati, da študenti prvega in drugega letnika medijske produkcije celotno prireditev snemajo tudi v živo oddajo na spletni strani Ekonomske šole Novo mesto, Višje strokovne šole. Seveda pod budnim mentorstvom režiserke in predavateljice Maje Vajs in predavatelja Uroša Rastresena. Zdaj pa čisto zares. Avtori prve podjetniške ideje so bodoči inženjeri medijske produkcije. Klemen Skopec, Jaka Sajovic in Sebastian Černeka. Poimenovali so jo Prigrizek to go. Pičala pa bosta Klemen Skopec in Jaka Sajovic. Pozdravljeni, sva Jaka Sajovic in Klemen Skopec in predstavila vam bova našo poslovno idejo Prigrizek to go. Trenutna lokacija prodajanja našega izdelka bo v Novem mestu in kasneje pa se bo tudi razširila na širše območje. Ukvarjamo se z izdelavo ter dostavo sendvičev. Ključna prednost tega je, da si lahko te sendviče sami naredite oziroma sami naredite po meri preko naše aplikacije. Primerna je tudi za vegetarijance in za ljudi, ki imajo kakršne koli probleme z alergijami. Seveda je ta proizvod oziroma ta sendvič naš 100% slovenski proizvod, saj imamo dostavo iz vseh delov Slovenije in sodelujemo z različnimi slovenskimi kmetijami in pekarnami. Za zagon ideje bi potrebovali okoli 4000 evrov, seveda bi strošek sendviča bil malo nad 1 evro, se pravi, strošek za en sendvič. Sendvič bi pa prodajali za 2,5 evra. Seveda pa smo naredili tudi raziskavo. Vzeli smo vse občane, študente in dijake Novega mesta in smo prišli številko 23 tisoč ljudi, katerimi bi lahko ponujali oziroma prodajali te sendviče. Od tega bi 1,5% ljudi ta izdelek kupilo, torej ta številka je približno 350. Torej bi na dan zaslužili 875 evrov, od tega bi bilo 350 evrov stroška za izdelavo sendviča. Mesečni stroški bi bili približno 1000 evrov za najem opreme, komunala, voda, elektrika in ostale stvari, plus 3200 evrov za plače delavcev. Mesečni dohodek bi bil približno 7000 evrov. Hvala za vašo pozornost, tako da če ste lačni, pomislite na nas, saj sendviči čakajo na vas. Hvala Klemno in Jaki. Člani strokovne komisije, kaj pravite na takšen prigrizek? Zgledali so zelo okusni, no, moram tudi pohvaliti nastop, prepričljiva, samozavestna. Bi pa vprašal, to sta kar takole na prst rekla, da bi 1% kupilo. Pač. Ali sta imela kakšno anketo, pa sta ljudi vprašala, pa sta potlej, glede na to, koliko ste jih vprašala, ste ugotovila, koliko bi jih kupilo? Seveda smo naredila glede te raziskave, sva naredila tako, da sva tudi upokojence ter malo starejše ljudi smo odšteli preko ankete, smo pa tudi vprašali ljudi, koliko bi jih kupilo in smo naredili nekak povprečje med tem in smo prišli do številke 1,5%. Ok, hvala. Mene pa zanima, če ste se pogovarjali s kakšnimi podjetji, kjer bi lahko to ponujali. Podjetja, če ste se s kakšnimi podjetji? Ne, to pa še ne. No, to je eno od idej, vendar bo ta mogla pač to lepo, dobro predstaviti direktorjem, tako da po mojem to ni slaba ideja, no? Res. Hvala. To pa zanima me poslovni prostori vaši oziroma kje bodo se to izdelovali? Naši poslovni prostori bi se nahajali v Novem mestu oziroma v okolici. Razmišljali smo za najem prostora do 500 evrov, mogoče kakšna bivša gostilna oziroma kuhinja, ki ima že vso to higieno urejeno, tako da bi tam delovali in proizvajali naše sendviče. Aha, to najverjetneje se zavedate, da potrebujete HASAP? HASAP, ja, licenco bi rabil, tole smo tudi razmišljali. Mesec smo tudi ušteli v stroške za zagon podjetja, kar pride okoli 800 evrov, kakor smo prebrali.
oziroma se pozanimali, da bi imeli to ustrezno licenco. Ok, hvala. Prosim. Živeš v mojem imenu. Mene pa zanima 2,5 evra, a je to cena z dostavo ali brez dostave? 2,5 evra je cena z dostavo. Ok, to pomeni, da dostavljate potem verjetno sem bolj znotraj mesta? Bolj znotraj, ja. Aha, ok. Pa še čist na kratko, 350 pomeni na dan verjetno? 350, ja, seveda, dnevni prihod, prihodek. Okay. Pa sta recimo tudi računala teh 350, koliko časa vam to vzame ali to sploh gre čez? Za 350 sva računala, koliko bi jih morala recimo tudi urno proizvedeti oziroma koliko bi jih morali prodati. Tako da sva prišla na številko okoli 30-40. Imamo pa tudi dodatno storitev. Po 8 uri vse te sendviče, ki jih ne bi prodali, bi jih nekoliko bolj ugodnejše prodali ali pa bi jih kot dobra volja oziroma dobrodelnost v dobrem pomenu bi jih darovali najbolj finančnim v stiski. Ok, hvala. Prosim, hvala za vašo pozornost. Hvala. Hvala lepa. Bodoči ekonomistki Maja Žaren in Tjaša Gregorčič poslovno priložnost vidita v roletarstvu. Morda v resnici nekoč podjetje nosi ime roletarstvo M&T, mogoče. Maja in Tjaša. Sva Maja Žaren in Tjaša Gregorčič. Poslovno idejo sva iskali v okolici, kjer živiva. Analizirali sva bivalne prostore na podeželju, etažna stanovanja, stanovanja v blokih, mansarde, javne ustanove, šole in vrtce ter samostojna podjetja. Ugotovili smo, da v vseh teh primerih imajo prostorske stiske. Otroci v vrtcih spijo v enakih prostorih, kot imajo igralnice. Ljudje v pisarnah je poveč zaposlenih, zato motijo drug drugega. Ljudje na podeželjih bivajo v enem prostoru, zato nimajo svoje zasebnosti. Zato smo se vprašali, kako ljudem omogočiti čim bolj optimalne pogoje za delo in bivanje. Rešitev smo našli v pregradnih roletah. Rolete bi bile iz reciklirane plastike ali recikliranega lesa. Bile bi večbarvne različne oblike z različnimi vzorci. V rolete bi bili vgrajeni tudi osvežilci zraka in v ponudbi bi imele osvežilce različnih vonjav. Ključna prednost najinih pregradnih rolet je, da bi bile rolete nemoteče, namontirane bi bile na strop in v 20 sekundah bi lahko naredili eno veliko sobo. Če pa si zaželimo, da bi zasebnost, lahko rolete enostavno spustimo in že imamo ločen dnevni in spalni prostor. Po naročilu bi lahko tudi naročili rolete taka, ki se roletajo na tla. To je bilo predvsem mišljeno za podjetja. Še ena prednost najinih pregradnih rolet je, da vakumsko zadržujejo vonj in so protizvočne. V ceno bi bila vključena tudi montaža in pa čiščenje. V ponudbi bi imele tudi ekološka čistila za vzdrževanje. Za investicijo bi potrebovali 10.000 evrov začetnega kapitala. Nekaj bi prispevali tudi iz svojih prihrankov. Cena kvadratnega metra rolete pa bi znašala 36,60 evrov z DDV-jem. V timu bi bila samo mi dve, Maja in Tjaša. Kasneje, ko bi bila prodaja bolj uspešna, bi zaposlili še druge ljudi. To je to. Hvala Maji in Tjaši. Strokovna komisija, koliko uspeha bi pripisali poslovni ideji o roletarstvu? Jaz bi imel še vprašanje pred se odločim. Konkurenca, ste kaj preučili konkurenco? Kakšne so konkurenčne rešitve, ali se že ukvarja s podobnimi zadevami? Prav tako rolete še ne obstajajo. Obstajajo samo one vrata, ko so harmonike. Drugač pa nismo ne zaznali tako, ko smo gledali po internetu. Hvala. Prosim. Ker je moja izobrazba tudi gradbeni inženir, sem se najbolj veselila te teme.
Fasciniralo me je to, da bojo imele te rolete von, ali kako, neke osvežilce zraka. Vakumsko bi zadržale von. Ja, ampak neke osvežilce zraka je bilo. Kako bote to? To bi bili vložki teh osvežilcev. Okay. V roletah bi bila zarezana taka zareza, ko se bi vložki samo noter ugradili. Aha, tako podobno, kot pri sesalci za osvežilce zraka. Ja, tako je. Ah, okay, hvala. Jaz sem bil pa zelo navdušen, no. Prost pa zaradi tega, ker sem se spomnil na prijatelje, no, ki živijo v študentskih domovih ali pa tako, ne, in imajo lih probleme za zasebnost, če pride kakšna punca na obisk komu, ne. Tako da bi tele vas popravil, ker ste rekli, da ljudje na podeželju živijo v skupnih prostorih. Jaz mislim, da glih tam imajo vsak svojo sobo, no, da večja verjetnost je, da v mestih, v stanovanjih, v blokih ali pa kjerkoli, da je tam večji problem za zasebnostjo. Tako da bi predlagal, mislim, da če boste še kaj delali naprej, da bolj razmišljate v študentskih naseljih oziroma na teh načinih, sploh zaradi hrupa, no, da tudi hrup preprečuje. Zanima me pa za montažo, se reka, da bi same dve delale, bi potem tudi same dve montirale. Ne, montažo bi, mislim, bi roletarstvo medle, nekaj je, ne? Ja. Mi, da bi, bi, samo, bi oni montirali, mi da bi dali samo kot idejo ali pa kot... Vi bi prišli v bistvu k njim, pa bi pa naredili skupno podjetje in bi oni bi montirali, vi bi pa to prodajali pa naprej šerili po svetu, ne? Ja, tako je. Nekako, ja. Ok. Kaj me še zanimalo? Kje ste pa idejo dobile? Tako. So ga ste doma težave, no to me je zanimalo. Tudi, ja, tako kuhna pa dnevna soba, ko so združene v en prostor, pa to von. Glede tega smo, no, malo bolj. No, ok, super, hvala vama. Hvala. No, zdaj pa je čas za posebne goste današnje prireditve. Z veseljem in ponosom napovedujem finaliste zadnje sezone oddaje Slovenija ima talent. The Plut Family. Dobar dan še iz naše strani. See trees of green, red roses too. I see them blue for me and you, and I think to myself, what a wonderful.
Preden nadaljujemo s piči študentov ekonomije in medijske produkcije na Ekonomski šoli Novo mesto, višji strokovni šoli, pa si oglejmo promocijski video naše šole, da boste še nekoliko pobliže spoznali nas in našo šolo. Pred nami je že tretji pitch, in sicer podjetniška ideja z nazivom All-in-One Phone Stand. Le kaj so pri tem imeli v mislih študenti medijske produkcije Jernej Rajer, Matej Mihalič in Denis Budimir? Pa naj pove oziroma pitcha Jernej Rajer. Prvo kot prvo, pozdravljeni, moje ime je Jernej Rajer in danes vam bom predstavil to našo poslovno idejo, ki smo jo z našo ekipo nekako pripravili zadnjih nekaj mesecev. Torej, dan danes imamo mobilne telefone, več ali manj vsi in vemo, kakšni so. Pametni, dragi, ampak tudi krhki. Iz osebnih izkušenj, moj telefon je dost obtočen, kupil sem ga lani, tako da, ok, to nima veze, kakorkoli že. Ko pridem domov, tista pika na i, kar me je najbolj zafrustriralo je, pridem domov, ga dam na mizo, ga dam na kuhno, bilo kamor, potem moram nekam iti in sem že zrihtan, grem že ven, nimam telefona. Fajn bi bilo, torej smo razmišljali, da bi nekako imel telefon vedno na enem mestu, obenem bi pa tudi izboljšali tisto slabost, da je telefon krhek. Torej, nekako smo razvili stojalo za pametne telefone, ki ima obenem tudi več različnih funkcij. Torej, mislim, da moja najljubša lastnost tega je, da ima funkcijo polnilne postaje, torej za različne telefone, različni priključki, USB-C, USB-B, Lightning port za iPhone in dejansko bi imel dosti veliko baterijo, tako da, ker bi telefon vzel, šel ven, bi imel baterijo vedno polno, ne bi bil v stiski. Prav tako pa bi telefon, ne telefon, stojalo bi imelo LED lučke, ki bi utripali enako kako notification light na telefone, tako da ne bi gli zamudili klica. Prav tako bi bil ta izdelek vizualno zelo prijeten, bil bi iz premium slovenskega glasa, obenem pa bi, kako tako že, torej ta izdelek bi bil zelo funkcionalen, prav tako pa tudi praktičen. Glede same cene, ta stojala so relativno draga, 40 evrov je bila naša nekako cena, ki bi nam za točko preloma, torej mogli bi na mesec prodati 221 izdelkov, da bi to podjetje lahko začelo. Okoli 10.000 evrov bi rabili za nekakšno prvotno investicijo. Prodajali bi preko spleta, zaradi tega, ker je to ipak elektronski izdelek, ter tudi v fizičnih trgovinah. Torej v Sloveniji, ko smo gledali, tega več ali manj še ni, zaradi tega mislimo, da bi ta ideja se zelo dobro obnesla. Torej, če želite imeti manj skrbi glede telefona, prav tako pa doma tudi zelo vizualno privlačen izdelek, se vam splača kupiti naš izdelek. To je to.
Hvala Jerneju. Prosim člana strokovne komisije za mnenje o ideji All-in-One Phone Stand. Okay. Živjo, jaz bi sem vprašal za ceno, si rekel, da bo 40 evrov, ne? Ja. Kaj vse, iz česa se stane na teh 40 evrov, te vse mogoče, da, če bi še razložil? Torej, ceno smo sestavili zaradi same te produkcije, potem tudi uvoz, ker bi proizvajali na tujem, potem pa še marža. Pa bi tudi leseni del vse celoto bi na tujem? Ne, slovenski les, povezali bi se z lokalnimi lesari. Aha, to se pravi, da bi samo tiste lučke pa tu bi dal iz drugod? Ja. Aha. Ok, pa zdaj bi pa še vprašal, si kaj preveril, si koga vprašal, če bi kupil tak produkt oziroma? Ja, delali smo tudi raziskave na tem področju seveda, torej zaenkrat ima veliko ljudi iz Slovenije predvsem nekako ovitka za telefone, stojal pa še ni, tako da če bi dosto oglaševal, mislim, da je to super ideja. Ok, hvala. Ožjo, mene pa zanimam, to je bilo stojalo za en telefon. Ja. No, imamo jih pa vsak ima svoj telefon. Recimo, pri nas smo 4 članska družina, ok, otroci nimajo, 2 pa imamo. Ja. Torej ste razmišljali, da bi imeli tudi za 2 telefona oziroma za več? Ali se kako to sestavlja? Zaenkrat samo za en telefon, ampak v prihodnosti bi se pa lahko tudi to uveljavilo. No, to je to. Zakaj samo 40 evrov? Glede na to, da si rekel, da gre za premium produkt, bi jaz osebno potem ceno postavil bistveno višji, ker za 40 evrov se mi zdi, da je to kar precej nizka cena za tak produkt. Torej, ko prideš na trg kot neuveljavljeno podjetje, je nekako treba izstopati. Torej, za relativno primerno ceno bi dobili ipak več nekako nakupov. Torej, to ceno smo postavili zaradi tega, da smo še zmeraj cenejši kot licenčni izdelki od Apple, Samsunga in tako naprej. Hvala lepa. Bodoča inženirja medijske produkcije Gašper Papež in Miha Težak sta svojo podjetniško idejo poimenovala Holohom. Kakšen naj bi ta Holohom bil, bo pičal Gašper Papež? Pozdravljeni, ime mi je Gašper Papež in danes vam bom predstavil Holohom. V glavnem, kaj je Holohom? Vsi imate verjetno doma albume starih fotografij, ki samo stojijo v omari in se na njih nabira prah. No, Holohom bi vam dovolil, da svoje slike predvajate v 3D. To pomeni, v 3D virtualnem okolju bi lahko svojo sliko pokazali ljudem in bi si jo ogledali za 360 stopinj. Zdaj, na sliki spodaj vam prikazujem 2 modela. En je iz lesa, seveda bi bil iz slovenskega lesa. S tem bi močno spodbudili slovensko gozdarstvo, ker je Slovenija kar zelo poraščena z gozdom. Druga je pa plastična, kar bi tudi spustilo ceno izdelka in bi bil primeren tudi za ljudi, ki nimajo velikega dohodka. Leseni bi bili veliko bolj dražji, odvisno od kvalitete lesa in njegove starosti. Potem za začetni kapital bi potrebovali 15.000 evrov. Izdelek bi bil pa plastičen od 200 evrov dalje. Torej, lahko je 200, lahko pa tudi 1000. Izdelek bi bil v več velikostih. Torej, za kakšne portrete bi bil lahko manjši. Če bi pa imeli recimo kakšne večje družinske fotografije ali pa panoramske slike, bi bil pa lahko zelo večji. Bil bi več oblik, barv, tako da če ste recimo bolj staromodni, imate rajši kakšne lesene stvari doma, vzamete lesenega. Če ste pa bolj moderni, zelo tehnološki, pa bi lahko vzeli kakšnega lesenega, sive barve, črne. Lahko so bolj sijoči, da bolj padajo v oči, lahko pa tudi bolj mirni in da so pač okrasek in tudi prikazovalnih slik hkrati. Ljudi bi privabili s tem, ker so zelo poceni in trg je zelo majhen.
ker se ta tehnologija še razvija in je še kar v začetnem razvoju. Torej, če imate doma stare spomine in bi jih radi obudili v novi dobi, Holohome je prava odločitev za vas. Hvala. Hvala Gašperju Papežu. Kaj pa o Holohomu meni naša strokovna komisija? Mene zanima, kakšna je tehnologija tukaj zadnji, oziroma kako to neko sliko, ki je v 2D natisnjeno na papirju, prenese v 3D? Postopek je takšen, da fotografijo vstavimo na štiri različne dele, kot kvadrat, ki ga damo narazen. Sredina je seveda prazna in na sredino te prazne kvadrata pride stekleni trikotnik, kot vidite doli na sliki. Zaslon, ki je v vrhu tega holograma, projecira te štiri slike skozi steklo. Steklo je pa pod pravim kotom, tako da te štiri slike združi v eno celoto na sredini. Ok, a kakšen prototip že obstaja? Da, obstajajo, vendar v Evropi jih je zelo malo. V glavnem so v Ameriki. Mislim, če si sam že razvil kakšen prototip, torej... Če sem ga sam. Če si sam razvil ga, ja? Ne, to pa nisem, nažalost. Ok. Mi imamo ogromno fotografij, ampak nimamo razvitih. Ja. Družinskih in vseh ostalih. Da, kaj potem? Te slike bi prinesli pač nam. Mi bi te skenirali, vnesli v računalnik in jih tako pravilno postavili, da bi jih lahko projecirali. S tem bi tudi obdržali naše stranke in bi lahko ves čas nove privabljali s tem. Aha, ok, hvala. Jaz pa nisem čist razumel, jaz bi pol staro sliko, katero imam doma, bi jo dal na štiri dele, na pet delov, bi jo potlej dal noter in bi se pol ta slika projecirala. Tako je, sliko bi vnesli v digitalno obliko, na to bi jo pa samo kopirali in jo postavili pod različnim kotom, da bi lahko pravilno projecirali skozi steklo. Ok, kdo bi bil tle tvoja ciljna skupina kupcev? Kdo bi bil ti skupec, kateri bi kupil to? Si tukaj razmišljal? Če bi kupil sliko? Ne, kdo je tisti, ki bi kupil tvoj produkt? So tu starejši, so tu mlajši? V glavnem skoraj vsak, recimo. Možno bi bilo projecirati tudi videa, tako da bi bil za podjetnike, recimo. Če sedite v svoji pisarni, recimo 10 ur na dan, pa bi se radi sprostili, pa ne morete jeti iz pisarne, ki imate še delo. Imeli bi ga zraven in bi se lahko malo sprostili ob gledanju, recimo, vaše družine. Lahko bi imeli družino na sliki. Lahko tudi kak pomirjajočo animacijo, pač kar želite. Še eno vprašanje, kje si pa prišel na to idejo? V glavnem znanstvena fantastika, če čisto iskreno povem. Okay. V filmih je to že kar, ni težko narediti, toda v realnosti se to še vedno razvija in za začetek je kar dobra ideja, ker že obstaja takšna tehnologija. Ok, super, hvala. Hvala. Hvala lepa. Sedaj pa na oder zopet vabim The Plut Family.
pretending to feel the same. Turn around and leave again. Oh, this love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before. And her heart is breaking in front of me. I have no choice, cause I won't say goodbye anymore. Oh, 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 oh. I think these broken things repair your broken wings and make sure everything's alright. It's alright. My pressure on your hips, sticking my fingertips, is every inch of you, cause I know that's what you want me to do. This love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before. And her heart is breaking in front of me. I have no choice, cause I won't say goodbye anymore. This love has taken its toll. Na šoli, kjer gredo mediji in ekonomija z roko v roki, smo pripravili še dva promocijska video spota. Predstavljam vam programa Ekonomist in medijska produkcija. Si želite naučiti kaj več? Se želite naučiti kaj več o video? Gremo v foto studio. Se želite naučiti kaj več o video, grafiki, web dizajnu? Mi smo študenti medijske produkcije. Pridite na skepanje. In že je tu nova podjetniška ideja. Avtorice študentke medijske produkcije Sara Krištof, Lea Zoran in Iva Jovanović so je poimenovali aplikacija Bebo. Pičali bosta Sara Krištof in Lea Zoran. Lepo zdrav, sva Sara in Leja in danes bomo predstavljali našo podjetniško idejo aplikacija Bebo za pomoč nosečnicam. Torej, naša zgodba se je začela, ko je moja sestra dobila nosečniško sladkorno bolezen in je mogla določene stvari si zapisati. No, tako smo prišli tudi na idejo, da bi naredila aplikacijo, katera bi bila v pomoč nosečnicam pri tem delu. No, idejo smo seveda najprej predstavili na ključnim nosečnicam in jih povprašali po njihovem mnenju. In tako smo skupaj z njimi ustvarili neko osnovno vsebino aplikacije. Tako bi aplikacija vsebovala koledarček z opomniki, recimo pregledov pri zdravniku, odštevalnik dnevov nosečnosti,
zanimivostmi v otrokovem razvoju. In pa, če bi bila recimo nosečnica čez rok, bi se prikazala neke spodbudne besede. Potem bi aplikacija vsebovala timer popadkov, se pravi začetek, dolžina in razmak med njimi, in pa nekakšen nosečniški zdravstveni dnevnik, kjer bi nosečnica lahko upisovala meritve krvnega tlaka, krvnega sladkorja, telesne teže, spremljala bi lahko brcanje otroka in ostale stvari. Če bi pa na kakšno meritev pozabila, bi jo na to aplikacija spomnila. Ta dnevnik bi nosečnica lahko tudi shranila v PDF obliki in ga kasneje tudi natisnila. Aplikacija bi imela tudi to možnost, da bi en uporabniški račun uporabljala dve osebi, se pravi recimo oče in mama. Naša največja prednost pred konkurenco pa je ta, da je aplikacija v slovenskem jeziku in da vsebuje vse potrebne informacije za nosečnice na enem mestu. Za realizacijo te aplikacije bi uporabila lastna finančna sredstva, neki bi nam pa tudi posodili starši in prijatelji, kateri idejo podpirajo. Začetni kapital bi znašal 15 000 evrov, prihodki aplikacije pa bi dobivale sponzori, kot so recimo prehranska dopolnila za nosečnice, potem z reklamami in pa CPI networkom. Bila bi pa tudi ena opcija, €99 za odstranitev reklam, in del tega denarja pa bi namenile oziroma donirale porodnišnicam. Torej, vsak ve, da večinoma imamo zmer telefon pa roki, ne pa svinčnika in papirja, in za tega smo tudi mnenja, da bi ta aplikacija bila več kot odlična pomoč za lažjo nosečnost. To je to. To je to. Hvala Sari in Lej. Zdaj pa prisluhnimo, kaj na idejo o aplikaciji Bebo pravi naša strokovna žirija. Jaz sem rekel, wow, no, to me je pa res presenetilo, ker ste imeli dobro dodelano, predvsem mi pa všeč to, ker ste se lotile trga, kater je najboljši. Trg nosečnic oziroma otrok je najbolj pripravljen plačevati, najbolj pripravljen je tudi veliko plačati za stvari, predvsem pa je tudi najbolj segmentirano, tako da lahko to do njih pridete takoj. Imam pa sicer vprašanje, ste že kaj raziskovali, koliko je število nosečnic v Sloveniji, ter da pol iz tega vidika, da vidite, koliko morate prodati oziroma... Ne, tega pa še nismo. Reč bi dal pa še na svet, da naprimer imate idejo, da ne bo, mislim, ne zdaj zaključiti potem, ampak kar pejte, ne vem, do baby centra, ali pa karkoli in se z njimi povežete. Ne zdaj sami razvijati naprej, ampak ičte partnerje, ki bi skupaj z njimi lahko potlej razvili idejo. No? Jaz sem tudi sam v svojem primeru, sem tudi velikrat, tako kot imam idejo, ne da bi jo sam razvijal, ampak grem do partnerja oziroma do podjetja, ki bi ga to zanimalo in skupaj z njimi ja, se razvijal. Ja, smo razmišljali, da bi se pač povezali s kakšnimi podjetji pa s temi zadevami, tako da, ja. Ej, bravo, no, super, jaz sem tako vesel, no, za to idejo. Jaz sem, ne vem, če ima ta moja kolega, ki je otrok, jaz sem dva otroka, tako da malo prepozen za me, ampak ja, zanima me, če sem jaz to prav zasledila, je to brezplačna aplikacija? Aplikacija je brezplačna, samo oglasi, pa če jih uporabnica ne bi želela videvati, bi plačala. Ok, jaz vama dam tudi eno priporočilo, ta aplikacija mora biti plačljiva, no, ker samo tako boste preživeli. Tudi nosečnice, kot je rekel moj kolega, to so pripravljene plačati veliko denarja, ker to je najbolj euforičen čas žensk, tistih 9 mesecev in potem eno leto. Tako da ja, to mora biti plačljiva aplikacija, definitivno. Pa razmišljajte, ne to 5 evrov, ne, več. Naredite pa raziskavo med nosečnicami in mladimi mamice, koliko bi bile pripravljene plačati. Ker ve si bo to težko zamislila nek znesek. Ja, ja. Hvala. Ja, najprej ena pohvala, no, pa tudi vsem, ki so že prej pričali. Zelo dobro ste vsi pripravljeni, tako da skoraj ne vem, kaj bi vprašal, ampak vseeno. A ste zračunali, kje je tist vajen break-even, torej koliko bi mogli prodati vsak mesec? Ne, tega nismo zračunali, ker pač ne vemo točno, koliko nosečnic bi, ne vem, na mesec to aplikacijo dol zdonilo. Lahko da v enem mesecu jih je 10, naslednji mesec jih je lahko že 30, pač nismo... To je res, ja, ampak pač neko poprečje na konc verjetno lahko se zračuna, ne, da zveste sploh, koliko bi jih mogli dosežiti, da preživite. Ne. Ja. Ok, še druga stvar, ja, kot ste že prej oba omenila, pač obvezno to zračunati. Če pa slučajno ne bi to šlo čez, ne, pa absolutno pogledati pri partnerjih,
to, ki so pa partnerji od trgovin, ki nudijo izdelke za nosečnice, tudi do mogoče farmacevtskih združb ali pa kaj tacega, recimo, oni tudi, je to nek zanimiv trg tudi za njih in mislim, da bi bili pripravljeni do to ležiti kaj noter. To je to. Hvala. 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 Feast Full of Tunes je naziv današnje zadnje podjetniške ideje bodočih inženirjev medijske produkcije. Martine Požek, Simona Arabadžije in Tima Košaka. Pičala bo Martina Požek. Sprva lep pozdrav vsem prisotnim. Menim, da vsak izmed vas pozna vse nekoga, ki se želi naučiti igrati glasbilo oziroma ga že obvlada. Mogoče ima izjemen glas ali pa obvlada program, s katerim lahko sam sestavi celotno melodijo. Naš snemalni studio nudi poleg snemanja tudi druge razne storitve, ki so cenovno ugodne. Nudimo sposojo glasbil, sposojo opreme, prostora, pardon, in sposojo mešalne miže v paketu z ozvočenjem. Za začetek bi potrebovali 37 tisoč evrov, 10 tisoč lahko prispevamo sami. Teh 10 tisoč evrov bomo pridobili startup projektom, ki se imenuje Grab the Tunes. Za raziskavo na trgu smo zračunali poprečni mesečni dohodek, ki pa znaša 7,5 tisoč. Ko odbijemo vse variabilne in fiksne stroške, nam ostane 2,5 tisoč, kar pomeni, da bi lahko dolgove vrnili v 2 letih. S tem startup projektom, ki se imenuje Grab the Tunes, pa bi spodbujali vse dobrovoljce, da podarijo oziroma po simbolni ceni prodajo vsa glasbila, ki jim ne potrebujejo, oziroma drugo opremo, ki je potrebna za naš snemalni studio. V zameno bi bili deležni zastonj uporabe storitev, ki pa v tem projektu obsegajo le del glasbenega glasovnega razvoja, učenja glasbil ter sposoja opreme in glasbil. S tem projektom bi potreben denar dobili v 1 letu. Menim pa, da je glasba vse posod okoli nas. Tudi naše srce bije v ritmu, brez katerega ne moremo živeti. Zato hvala za vašo pozornost. Hvala, Martini. Lahko rečemo, da naša strokovna komisija danes ni imela ravno lahke naloge. Prosimo jih še za zadnje komentarje na idejo Feast Full of Tunes. Preden se bodo začeli odločati o zmagovalnem piču. Ok, torej, če sem prav razumel, tukaj gre za 2 projekta. En je Feast Full of Tunes, pa potem še app... Ja, startup projekt Grab the Tunes. Ok, in torej s tem ta drugim bi potem v bistvu financirali ta prvega? Ja, ta prvi, ja. Ok. Torej, če prav razumem, potem ta drugim projektu, potem gre pa za nek snemalni studio, v katerega lahko pride vsak pa posneme svoj komad ali pa tako. Kaj je še prednost pred ostalimi studiji, ki jih... Pred ostalimi studiji imamo prednost, ker imamo bolj raznoliko ponudbo, ki je tudi cenovno bolj ugodna vsakemu žepu. Najbolj pa nas definira to, da imamo različno ponudbo, ker večino ima samo snemanje pa učenje glasbil. Mi imamo tudi sposojo, učenje in ostale storitve. Ok, pa lahko jaz, ker nimam glasbila, pa ker ne znam igrati glasbila, preden k vam, se tako naučim. Tako je, ja. Ker bi naši učitelji, ki bi bili z posebnim znanjem, ne, torej glasbeniki, bi vas učili. Ok. Vaša ciljna publika je vsi? Vsi. Stari, mladi, vsi. Glasba je zdravilo za vse. Ampak nekam se bo pa treba vseeno usmeriti. Ja, ciljemo na glasbenike, to se seveda razume, ker je naš glavni cilj snemanje. Torej, nekdo, ki nima izkušenj, ne more snemati. Vendar, če se želi nekdo naučiti, mu nudimo tudi možnost, da se nauči. Zato ciljemo na celotno populacijo. Aha, hvala. Jaz bi pa vprašal, jaz sem se tudi ukvarjal, mislim, in z glasbo in snemanjem, mislim, sem hodil snemati in vse skupaj, pa mislim, da bi malo mogla biti drugače se projekt zapeljati. No, sploh vsega vidika viden, ker če bi imela slabi studij, oziroma, ko bi rekel, splošni studij, vsi propadajo, sploh v Novem mestu so in se obdržal samo en studij, to je RSL Production, se obdržal, drugi studiji so pa ali so nehali delati ali pa delo čisto malem. In je problem v tem, da tisti, ki hoče dobro posne, da gre v RSL,
Kdor pa že ne že rabi dobre posnetke, ga pa lahko posneme doma za računalnikom že vse obstoječe. Tako da mislim, da tle studijam je prevelika investicija za premalo efekta. No? To je moje mnenje. Ne? Si se pa kaj pozanimala drugač? Kaj? Glede tega, kakšno je popraševanje po takem studiju pa po tej storitvi, katero bi ponujali? Zdaj, ko ste omenili to našo konkurenco RLSL, ja. Oni se bolj ukvarjajo s profesionalnim snemanjem in snemanjem že znanih skupin oziroma že znanih glasbenikov. Mi bi se pa ukvarjali dejansko s tistim, ki bi se radi prodrli na trg. Tako naše izdelke ne bi bili tako kvalitetni kot od RLS, ja. Ja, bi pa bili bolj za stopničko nižje. Aha. Ja. Potem pa še, mislim, so problemi pri tej ceni, ki ste še dali, mislim, da ni se dobro preračunali. No? Zato, ker vsi inštrumenti, kateri so cenovni razred, da pridejo ustrezni za snemanje, pa tu so višji cenovni razred, se pravi, da so vsi 1000 evrov pa gor. Uh-huh. Plus sama oprema v studiju, verjetno se tudi pozanima, da je verjetno zelo, zelo draga. Ne? Mi smo se samo pozanimali za osnovno opremo, ki bi jo potrebovali za začetek. Potem pa vsakim profitom, ki bi ga imeli, bi nadgradili dejansko našo opremo in nabavljali tudi nove glasbila, s tem bi tudi širili naše ponudbe, s tem, da bi lahko poučevali različna glasbila, ne samo recimo kitara in bobn, lahko bi imeli tudi različna. Samo potem bi potrebovali tudi več kredita, kar pa pomeni, da bi ga še dlje odplačevali. Zato je treba nekje začeti, potem pa s profitom bi nadgrajevali naš studio. Jaz bi mogoče predlagal, da bi še dal, ne, če smo že dali, da imate in učite in posojite inštrumente vse to, da bi še potlej se s tem glasbenim skupinom ukvarjali, da bi jim pomagali nastope ritati, ne? Ja, se to smo tudi razmišljali, ker dosti ljudi bi želelo biti skupini, ampak nobenega kandidata ne najdejo. Mi bi potem organizirali kot nekakšne audicije in bi se kandidate bi spravljali neko skupino. In potem, če bi želeli, bi jim pomagali se učiti in jih spraviti na trg. To je bila prava glasbena hiša, ne? Ja, no, okay, na nek bravo. Način. Ja, hvala. Hvala vam. Kot rečeno, se bo naša strokovna komisija za nekaj trenutkov umaknila, da se v miru posvetujejo o tem, kar so slišali in videli, ter odločijo o zmagovalcu oziroma zmagovalnem piču. Mi pa se bomo ta čas ponovno prepustili glasbi letošnjih finalistov oddaje Slovenija ima talent, The Plut Family. Pa smo spet nazaj. Zaigrali vam bomo še par komadov. Uživajte z nami. There's a light. Shone on me, want my life to be, to live with you, live with you. There's a way, everybody say, do each and every little thing, but what good does it bring if I ain't got you? Got you, baby, you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like. Love somebody, the way I love you. In my mind, I see your face again. I know my frame of mind. You ain't got to be so blind. I'm blind, so, so very blind. I'm a woman, can't you see what I am? I live and breathe for you. Ain't got you, ain't got you, baby. You don't know what it's like.
love somebody, love somebody the way I love you. Somebody, love somebody the way I love you. Hola. Sitting here reading my heart, on waiting, waiting for some loving to come. Got about a thousand numbers lately, almost rang the phone of the world. Gotta have some hot stuff, baby, this evening. I need some hot stuff, baby, tonight. Looking for some hot stuff, baby, this evening. Gotta have some loving, got to have a love enough. You want a fast machine, kept it smoother than lean. You want the best damn man I had I ever seen. He had a sight, his eyes telling me no lie.
Hvala lepa, hvala vam za povabilo. Upam, da še ob kakšni priložnosti. Hvala. Dajmo še en aplavž za The Plut Family. Tako, preden naš današnji medijski event doseže zaključno točko, torej razglasitev zmagovalnega piča, si bomo ogledali še promocijska videospota Razvojnega centra Novo mesto, ki je, kot že rečeno, naš partner pri projektu Podjetniško razmišljanje. In zdaj, težko pričakovani trenutek razglasitev najboljših treh podjetniških idej oziroma pičev. Odločitev bo sporočila naša strokovna žirija, ki jo sestavljajo Barbara Fortuna iz podjetja Naturi in naravna kozmetika, ter Davor Padovan, predsednik društva Startup Novo mesto in Matic Vidic, prav tako iz Startupa Novo mesto. Nagrade bo podelil direktor Razvojnega centra Novo mesto, gospod Franci Bratković, ki ga vabim na oder. Zdaj pa prosim komisijo, da razglasi prva tri zmagovalna mesta. Zdaj v bistvu tako, ne, kot zelo prekaljena podjetnica, vas kar čutim, kako ste se danes počutili, ker tudi dve leti nazaj sem tudi jaz bila na istem. Tako da vem, kako je v treh minutah povedati tisto, kar si razvijal, ne vem, dve leti, pol leta. Tako da vem, da to so zelo, zelo težko izvedljivo, ampak če se naučimo, je tudi to gre. V bistvu nekako smo bili čisto enotnega mnenja.
Gledali smo pa tudi to, kako se bo to dali izvesti. Zaradi tega, da lahko hitro gre ideja od ideje do produkta. Ne? Tako da v bistvu za tretje mesto smo se odločili za all-in-one phone start. To pa zaradi tega, ker se nam zdi, da je to nekaj, kar res rabi vsaka družina, tudi vsak poslovni prostor in ima potencial in njega bi celo povabili v podjetniški inkubator, ker mislimo, da je to res dobra ideja. Tretja nagrada sponzorira Razvojni center Novo mesto. Čestitamo. Potem drugo mesto, zato smo se odločili, ker so nam dali odgovore, kje bi to se dal proizvesti. Je pa res, da tako kot smo predlagali, naj bo fokus tudi v mesta, tako da tu druga ideja je roletarstvo M&T. Drugo nagrado sponzorira Naturi naravno kozmetika. Čestitamo. Lahko? Ja. Najbolj smo bili pa navdušeni. Res tudi najverjetneje se je videlo, smo se tudi zelo veliko zadržali pri tej ideji. Tako da prva pa absolutno je aplikacija Bebo. To je res top ideja, kot smo predlagali, naj se usmerita v res ciljno publiko, pa tudi mislim, da sta tudi zreli za podjetniški inkubator. Prvo nagrado sponzorira Adria Plus. Čestitamo. A nas vzamete sabo? Nas vzamete sabo? Še ena nagrada je in sicer za študenta prvega letnika, mi organiziramo prakso, tako da kandidati javite se na Razvojni center, tist, ki nas bo najbolj prepričal, dobi 400 urno prakso pri nas, garantiram izredno zanimivo delo. Dobrodošli. Med nami pozdravljam podžupana Mestna občina Novo mesto Boštjana Groblerja in ga prosim za nekaj besed. Lepo pozdravljeni bodoči podjetniki, podjetnice, člani komisije, mentori, dobrodošli na tem dogodku. Vesel sem, da prisostujem temu, tudi moram reči, da ideje, ki jih imate, so zanimive. Vem pa, da jih je zelo težko takole spraviti v en tak pič v auditorijo, kot je ta. Tle sem zelo vesel, da se povezujejo sinergije v okolju, Razvojni center, ki je postal, bi rekel, nek tak res zatočišče vseh tistih, ki imate dobre ideje, podjetniške ideje, za svojimi programi ustvarja to okolje in spodbuja in seveda vse srednje šole, ki tu sodelujejo. Zato tudi zahvala ekonomski šoli, da na tak način spodbuja mlade. Namreč okolje, ki trenutno nima te, rekel, podjetniške miselnosti, ki ne spodbuja
start-upovstva in vseh teh sodobnih oblik podjetništva seveda nima perspektive. V Novem mestu se to zelo lepo razvija, česar smo zelo veseli in seveda podpiramo. Bi pa mogoče samo zmagovalni ekipi dal eno informacijo. V Sloveniji se rodi nekje 20 tisoč otrok letno, to se pravi, to je trg v Sloveniji, seveda je pa za aplikacijo vedno prostora na celem svetu, tako da tudi to je verjetno pretehtalo pri komisiji, da ste naredili nekaj, kar je trenutno virtualnega in prodaljivega po celem svetu. Seveda pa sem zelo vesel, da je veliko realnih idej, ker od tistih realnih seveda ima pa lokalno podjetništvo največ kruha, tako da tole roletarstvo in podobne zgodbe, jaz mislim, da bi našle kar kako podporo tudi v tem podjetniškem okolju. Vsem seveda uspešno, če ta ideja ne bo ta prava, pomembna je strast, če boste imeli, boste izvedli ta ali pa kak drug projekt uspešno v vašem življenju. Hvala. Tako, dobili smo zmagovalca z najboljšo podjetniško idejo. Tako njim, kot vsem ostalim, ki so pripravili piče in jih danes tudi javno predstavili, se zahvaljujemo, prav tako vsem mentorjem, ki so jim bili pri tem v pomoč in seveda strokovni žiriji, ki jih je spremljala in ocenila. Zahvaljujemo pa se tudi sponzorjem, podjetjem Adria Plus, Simobil, Novo mesto in Naturi naravna kozmetika, ter seveda naši Kulandi Novo mesto. Imamo pa še eno vzpodbudno novico za vse sodelujoče študente. Ker verjamemo, da so vaše ideje dobre, boste imeli v prihodnjem mesecu vse skupine možnost, da se potegujete za še eno nagrado. To je 5-dnevno usposabljanje za razvoj podjetniških veščin, ki bo meseca marca na Dunaju. Na ekonomski šoli Novo mesto, višji strokovni šoli, kjer gredo ekonomija in mediji z roko v roki, se bomo seveda še naprej trudili kar najbolje pripraviti na svet podjetništva, v katerega bomo vstopili, ko končamo programa Ekonomist ali medijska produkcija. Vsem hvala za pozornost in nasvidenje ob naslednji priložnosti.